Zdravljeni, z vami sem Minka in danes bomo govorili o namenu. Namen, ko nekaj se odločimo, da bomo naredili. In tisti namen, kar je zadaj, je včasih moram, drugo pa želim. Se pravi, ko jaz rečem, želim nekaj narediti, ima popolnoma drug predznak tisto, kar želim narediti, zato ker to, kar želim narediti, me bo osrečilo, bo nekoga druga osrečilo, bo pač nek pozitiven namen. To, kar pa moram narediti, sigurno mene mori, pa verjetno še kakšnega drugega. Pejmo mi ženske, čisto na preproste zadeve. Recimo, se odločim, pač vemo, vsak dan pač kuhamo kosilo. Skuhaš kosilo in rečeš, moram skuhati kosilo. Daš moro noter v kosilo. Ali pa želim skuhati dobro kosilo in osrečiti svojo družino. A ni čisto nekaj drugega. Seveda so stvari, ki dejansko, ki morajo biti narejene, ampak čim manj tega, kar moram. Ker glejte, vse, kar mi moramo, nas mori. Tisto pa, kar želim narediti. Želim pospraviti, zato ker uživam v pospravljenem domu. Želim pač karkoli želim narediti. Recimo, zdaj sem se spomnila na eno gospo, ki je imela krizo v zakonu in je začela teči. In je toliko tekla, da je dejansko šla na maraton. Ta gospa je čist pregorela, v glavnem. In jaz sem prepričana, da ona ni začela teči, zato ker želi imeti, ali pa je želela imeti zdravo telo, ampak je dejansko bila v taki stiski, v taki tesnobi, da je morala začeti laufati, zaradi tega, da se je nekako sprostilo njeno telo in je bilo v bistvu to zloraba njenega telesa. In sigurno s tem ni gradila zdravje. Zdaj, glede na to, da jo poznam leta in leta, dejansko ni zgradila svojega zdravja, ni utrdila svojega zdravja, ampak povečala vnetja na celični ravni, postarala se je. V glavnem, ni da je zdaj zaradi tega toliko boljš, ampak je toliko slabš. Tako da v glavnem ta predznak, želim ali moram. No in zdaj pa pomislimo, želim imeti zdravo telo. To je ta prva zadeva, ker če imam jaz zdravo telo, pomeni, da zmorem vse. Kaj bom delala? Prva zadeva, bom spala, ker se imam rada, zato spim. Drugo zadevo, bom dovolj pila, zato ker se imam rada. In ne bom zlorabljala svojega telesa z nobeno substanco, kar škodi mojemu telesu. Recimo alkohol, sami po sebi vemo, alkohol izplavlja B-vitamin. Če imaš pomanjkanje B-vitamina, ti udari na možgane. Imaš slabšo koncentracijo. Alkohol izsuši naše telo. Dobesedno dehidrira naše telo. Se pravi, ne zlorabljam svojega telesa z alkoholom. No, zdaj pa recimo, jaz imam rada kavo, pa pač, ja, z veseljem si skuham dobro kavo, ker želim v miru popiti kavo. Se pravi, s tem jaz sebe osrečam, ne da si povzročam, ne vem, da se nalivam s kavo, zaradi tega, ker moram biti budna ali pa moram nekaj narediti. To je zelo, zelo pomembno predznak. In ta predznak, recimo naslednja zadeva. Poznam kar nekaj dam, ki zelo dobro kuhajo, ampak, čakajte, da jaz mečkam Lili v tišo. V glavnem, poznam kar nekaj dam, ki dobro kuhajo, ampak se nikdar ne usedejo zraven svoje družine in normalno pojejo. In pravijo, no, jaz si zame že v redu, jaz ne rabim, in nekaj spotoma pojejo in predvsem kar naprej se redijo. Zakaj? Ker one pod prvo morajo skuhati in drugo, očitno te svoje more niti ne more jesti. Dobro, zdaj sem mogoče pretiravala, ampak dejstvo je, da če že skuhaš, se usedeš z družino, poješ obrok in verjamem v lepe odnose s tem, da enkrat na dan sediš za mizo in poješ skupaj obrok. Enkrat sem govorila z enim gospodom, potem sem vam že govorila, ki me je vprašal, kako pubertetnike odvrniti od tega, da ni tisto, pa daj no,
da je utihan, nekatem ni jasen. Ne vem, vse, če imate pubertetnike, pa veste, kako to zgleda. In se rekla, da pač moja osebna izkušnja je to, da enkrat na dan sediš za mizo s svojo družino in druga zadeva, pravilo, ko se je, nihče nima telefona in noben radio, nobena televizija, nobenih motečih dejavnikov ni prižganih. Ker, kakor recimo vi starši, mi postavljamo posel na prvo mesto in nekdo kliče, zmečamo hrano vase in zraven govorimo po telefonu. Kaj sporočamo otroku? Zloraba. Zloraba svojega telesa, zloraba hrane, dobesedno. Vemo, da hrana, ki je izpostavljena blagoslovu, in vemo, da nekoč se je molilo pred obrokom, ena škatla je tam ne padla, nekoč se je molilo pred obrokom, nekoč se je molilo po obroku in to je blagoslov hrane. In hrana, ki je blagoslovljena, se je avtomatično dvigne frekvenca. Tako moč imamo se, mi smo tako ustvarjeni po božanski podobi in zmoremo vplivati na sestavo hrane. Zdaj tisti, ki, če ste brali knjigo Anastazija, točno veste, kako to zgleda, da dejansko lahko prosiš, če imaš neko drevo, da ti obrodi zate dober sadež in predvsem, če recimo posadimo seme in ga prepojimo svojo slino, da dejansko dobi informacijo seme, kaj ti manjka in iz zemlje potegne to, kar potrebujemo. No, zdaj pa pojmo mečken na B-vitamine. B-vitamini so dejansko tako zelo pomembni za našo dobro počutje in kdor ima pomanjkanje B-vitamina, dejansko ima težave z živci, težave s koncentracijo, težave, kup težav. Dejansko B-vitamini so ključni za dobro počutje. Recimo, če pogledamo zdaj vitamin B1, ko imajo moški hormoni žur na strani 62. Vpliva na delovanje srca, psihično stabilnost, na rast, na izločanje želodčne kisline, višanje praga bolečine, zdravljenje pasovca, se pravi herpes zoster, izboljšanje duševnega razpoloženja, občutek energije se poveča, hitrost mišljenja se poveča in obnavlja se mielinska ovojnica, to je pa v bistvu ovojnica okrog živca, tako kot izolacija pri živcu, pri kablu. No in v glavnem, kdor ima pomanjkanje vitamina B1, prezgodne svenje se mu pojavi, izpadanje las, slabo celjenje ran, slaba prebava, zastajanje vode v telesu, nerazložljiva potrtost, nespečnost, glavoboli. Samo en vitamin ti manjka in si sesut. Zdaj pa pomislite, če imate otroka, ki enostavno ne je mesa, ne je jajc, ne je tega, ne je drugega, v tem primeru bi bilo pametno, ali dodate Formulo 4 ali pa Vitaskver. Se pravi, to je prehransko dopolnilo za dodati vitamine k prehrani, drugače pa je ena taka čudežna zadeva, ki ima skoraj vse to noter, skoraj vse B-vitamine, je pa jajce. In če imate dejansko domača jajca, če imate lahko svoje putke, zdaj, tisti, ki spremljate moj kanal, veste, da imam 10 putk, pa enega petelinčka in ja, pač jaz zdaj dejansko jem jajčka in to je wow. Pač ta trgovinska mi ne teknejo, ampak domača, wow. No in zdaj pomislimo naprej, kje še dobimo vitamin B1, poleg jajca. Se pravi, leča, pšenični kalčki, ovseni kosmiči, banane, lešnike, pistacije, grah, arašiti in po večini vsa zelenjava, pršut in praktično vse, kjer se tudi nahaja beljakovine. V glavnem, gledajte, B-vitamin je potreben in kdor ga nima, ima skoraj enake, ali pa kdor ga ima premalo, enake znake pomanjkanja B-vitamina B1 kot pomanjkanje magnezija. Se pravi, špikanje pri srcu, krči,
nerazložljiva živčnost noter v telesu, enostavno se človek ne more umiriti, nervoza, ki enostavno se na nek način more izraziti. In seveda, zakaj pride do tega? Zaradi stresa. Se pravi, stres dobesedno pokuri ves B-vitamin. Potem, če imate kakšne tablete, recimo kot je hormonske tablete, kot je tablete za pritisk, za sladkorno bolezen, kontracepcijske tablete. Vse to izplavlja B-vitamin in dejansko vaše telo ga rabi večje količine. Zanimivo je recimo dame, ko pridemo v menopavza, se izraža bolj izrazito pri ženskah, ki so v stresu, to je prva zadeva, in druga zadeva, ženske, ki so kronično žalostne. In zdaj to stres pa kronična žalost gresta z roko v roki. In kaj se zgodi, zakaj pri ženskah, ki pridejo v meno, naenkrat pride do suhe nožnice, do kože, ki se kar sesede skupaj in tako naprej. To je zaradi tega, ker jo njena žalost dobesedno izsuši od znotraj. In bi bilo treba pogledati vseeno čustvene rane. Ja. To pa zdaj tam minsko polje čustev in je bolj varno ne hoditi po tem polju. Ampak dejstvo je, da čustveno polje se na nek način želi osvoboditi in če ne drugače, se hoče osvoboditi preko fizičnih bolečin in nam telo pošle fizične bolečine, da bi mogoče ozavestili, ne bomo pa nekje neko čustveno blokado. No, zdaj sicer o tem, za vse tiste, ki ste se odločili, da naredite nek pozitivni premik v svojem življenju, kje začeti? Mogoče začnite pri prvi knjigi, ko imajo hormoni žur in se najprej naučite o zdravi prehrani. To je prva zadeva. Jaz imam tukaj karte zložene, bom pa še kakšno karto prebrala. Najprej zdrava prehrana pa ljubezen do sebe. Se pravi, začeti z ljubeznijo do sebe. Sebi dovoljujem, da se imam rada in se cenim. Zato pijem dovolj vode, se vsak dan gibljem, jem zdravo hrano, berem in spremljam pozitivne novice, izbiram zdrave odnose, se združim s pozitivnimi ljudmi in v glavnem vse to delam zato, ker sem vredna ljubezni. In to je prvi korak, ki se še odraža. Ljubezen do sebe. A greš na stranišče, ko te tišči? A piješ, ko si žejna? A ješ zdravo hrano? A si koš za odpadke? A si koš za čustvene odpadke? In če si koš za čustvene odpadke in da imaš neprestano neko prijateljco, ki te kliče vsak dan in da ti zvali vse na tvoja ramena, ali pa kakšno sosedo, kar se je slabega zgodilo, ne vem, če je to glih ta prava prijateljica. A ne, ker eno je nekdo, ki dela na sebi in gre sta skupaj in rasteta, ali pa da je nekdo, ki samo sipa na tebe in ti samo še to nosiš in nosiš in nosiš. Zdaj seveda ta knjiga, ko imajo moški hormoni žur, tudi prvi del knjige je napisan dejansko tehnično za moške, kje dobiti dovolj silicija, o vseh aminokislinah sem pisala, recimo tukaj le aminokislina asparagin, ki deluje na razstrupljanje našega telesa, tako ženske kot moški imamo to aminokislino, jo potrebujemo. Recimo dobi se v čija semenih, tudi v čebuli, česnu in dejansko komur manjka te aminokisline, je kronično utrujen, ima zakisano telo, ima hormonske težave, oslabljen imunski sistem in pojav avtoimunih obolenj. To je na strani 95, ko imajo moški hormoni žur. No, tako da v glavnem, v vsakem primeru je pa potem čustveno ozadje, ker čustva so pa tista, ki nam dejansko pobirajo največ energije. Kronična žalost, recimo, kronično razočaranje. Kdor je kronično razočaran nad ljudmi, se mu to zapiše na srčno čakro. Kdor je okužen s strahom, glede preživetja, se mu to zapiše na korensko čakro na dnu hrbtenice. Ves čas ga boli hrbtenica, križ in predvsem strah ga je premikal. Strah. Ne? In jaz čutim, da je res, zdaj pa to je ta moj namen. Zakaj vse to delam, kar delam? Namen. Moj namen je,
ker vidim skozi kakšne premike in še vedno se seveda učim in delam na osebni rasti, sem sama šla, pa tukaj zdaj ne govorim, da sem jaz se učim, ampak vem, pa da mogoče kakšno malenkost, ki sem jo že dala skozi, lahko nekomu pomagam. In poglejte, zdaj, če grem na ta prvo knjigo, ko imajo hormoni žur, tukaj sem se učila čisto preprosto, ljubezni do sebe. Začetek, ljubezen do sebe, da začneš pozitivno s sabo govoriti. Tukaj je začetek, da preusmeriš misli, da se začneš ukvarjati s pozitivnimi stvarmi, da začneš razmišljati, kam želiš iti, kako bi želel živeti, kako želiš, da bi izgledal tvoj srečen dan, ne življenje, en dan, ki bi bil srečen, kjer si podprt. Pač nekje začneš. In te začetki so povezani s tem, da daješ energijo v to, kar te osrečuje. Da narediš en majčken korak v tej smeri, rečeš, zaradi tega, ker sem danes pila kavo, v miru sem bolj srečna. Recimo, zakaj si danes bolj srečna? Kaj si naredila za sebe, da si bolj srečna? Ja, se vem, moram pomiti, moram oprati, moram obesti, želim pomiti, zato ker imam rada pomito kuhno. Želim oprati, ker imam rada oprano perilo. Želim to narediti. Ampak druga stvar, kaj pa želim tudi narediti za sebe, da bom bolj srečna? Prebrati en odstavek v eni knjigi, nekaj narediti za sebe, kar te bo usrečen. In če vsak dan narediš en korak, da tebe nekaj usreči, pa drug dan še nekaj, kar te usreči, pa tretji dan še nekaj, kar te usreči, potem začneš delati korake po poti sreče. Zdaj pa razmišljam, glede na posel mišla, na službo. Mnogi obtičite v službah, kjer niste srečni. Moram iti v službo. Ja, zato, ker moram plačati položnice, zato, ker moram, ne? Začni delati drobne korake v smeri tega, kar te osrečuje. Mogoče imaš en hobi, mogoče imaš neko spretnost in začni za začetek osrečevati sebe. In mogoče ti bo stvar to pokazalo način, kako lahko iz tega, kar tebe osrečuje, nekoč osrečiš še kakšnega drugega s tem, kar ti delaš. Ne vem, kakšna je tvoja pot, ampak mogoče je to tvoja pot, da začneš sebe osrečevati in začneš svojo srečo deliti z drugimi ljudmi. Ker vse nesreče že tako preveč, a ni tako. Pojmo še na kakšno pozitivno sporočilo, karte prehodu v novo dobo. Čakra tretjega očesa. Vidim resnico. Resnica je ena. Brezpogojno sprejemam in se iskreno povezujem z ljudmi, prijateljstvo in angelski glas. Dovoljujem, da me vodijo nebesne sile, sebi sem mirna, slišim vodstvo. No pa začnimo z angelčki. Takrat, ko delamo premike, je pametno prost za pomoč svoje vodnike. Rešitev je blizu, je tukaj. Umirjena sem, da lahko jasno slišim sporočila, ki jih angeli šepetajo. Misli, ki se mi porajajo, so angelska sporočila. To je jasen klic, kaj, tukaj pa moram narediti. To je pa v bistvu tako kot brca, kaj moram narediti, ne kaj želim, ampak včasih nas angeli potiskajo, da nareči to. Angeli me vodijo k pravim ljudem, angeli mi pošiljajo prave ljudi. Čas je za premik naprej. Podpira me cela angelska vojska, mene ljubi vse stvarstvo. Potem pa 76 karta. Dovoljujem, da v moje življenje prihajajo ljudje, ki me sprejemajo in podpirajo. Brez slabe vesti lahko prosim za pomoč. Prijateljstvo. Ponos mi lahko samo škodi. V ljudeh iščem svetlobo. Hvaležna sem za prijatelje, za ljudi, ki me spremljajo na poti življenja.
No in sploh ta prijateljstva so zanimiva. Lejte, z nekaterimi ljudmi se srečamo v mladosti in smo z njimi do konca življenja. In smo zmerom nekako gremo v isto smer. So ljudje, ki pridejo v naše življenje, z njimi odplešemo en ples, dva plesa, smo skupaj neko obdobje in potem grejo poti narazen, pa mogoče spet pridejo skupaj. Zanimivo je, ta prijateljstva, ljudje, ki pridejo v naše življenje, se z nami ujamejo na frekvenco, na neko vibracijo. In je lepo, da pač dovolimo, da vsak pač gre po svoji poti, da se ne vklepamo nekih ljudi, da smo na njih, ampak enostavno dovolimo, da ljudje grejo svojo pot, mi gremo svojo pot, plešemo naprej, srečamo nove ljudi in tako naprej. In čakra tretjega očesa, brezpogojna ljubezen, mi omogoča telepatsko sporazumevanje in jasnovidnost. Stvarnik, daj mi moč, da spremenim, kar mi ni všeč, in daj mi moč, da sprejmem, česar ne morem spremeniti. Včasih je to malo težko, ampak, se vsi učimo in opuščanje ega, kaj ti ego govori, bor se, da je to, da je... Po drugi strani, ko spuščamo te svoje bolečine, potem vidimo, da je vsaka situacija nosi blagoslov, da lahko gremo naprej, nekaj se naučimo, mogoče delček karme ozavestimo in predvsem, ko delamo te korake na svoji osebni rasti, vedno svojo izkušnjo lahko pomagamo nekomu naprej. Pač, to je pa ta pozitivna veriga, tebi nekdo poda roko, ti podaš nekomu naprej in gre cikel življenja. Tako da delajte dobro in dobro se vam bo sigurno v obilju vračalo nazaj. To je zakon stvarstva. Uživajte, vse dobro vam želim in tako čutim. Naj vas pri vsem, kar delate, spremlja Božji blagoslov.